Pri menstruaciji moramo biti pozorni na to, sploh v času odraščanja, da vodimo menstrualni koledarček. Da se menstruacija pri dekletih uredi in da postane redna, potrebuje dekle kar nekaj časa, no, oziroma nekaj časa mine, pri nekaterih dekletih tudi 4 leta. Zato pač takoj na začetku seveda ni potrebno delati iz tega neke panike, bolje pomembno, da smo pozorni na ostale simptome, kot so bolečina v spodnjem delu trebuha ali kakšen tak nenavaden izcedek iz nožnice. Vsekakor pa je pomembno, da damo tukaj pozornost, vkolikor smo bili spolno aktivni. Vkolikor smo bili spolno aktivni in menstruacija izostane za mesec dni, pa je potrebno narediti test nosečnosti.